So krožišča nekaj takega, kar ljudi najbolj muči? Ja, v bistvu smo generacija, malo starejši vozniki, ki nismo bili deležni, ko smo se učili za izpit za avto, ne? Teh krožnih križišč. In smo se mogli sami naučiti zaradi preživetja, dobesedno, ne? Svoje znanje preverjajo pa verjetno pretežno starejši vozniki. Ja. Pridejo, ko že imajo nekaj časa izpit, tudi po 50 let že, ne? Zdaj nekateri so aktivni vozniki, ki se vidi, da so aktivni vozniki, se pravi, ni nekega problema z vključevanjem, z opazovanjem drugih udeležencev. So pa tudi nekateri, ki pa bolj občasno vozijo, ne? Nedeljski vozniki, ja. Nedeljski vozniki, tisti pa tudi mogoče nimajo take samozavesti, niso toliko dinamični tudi, ne, v vožnji. Si ne upajo to hitro vključiti v promet na prednostno cesto pa te stvari, ne. Je razlika, no. Pas. En izvoz prej nekaj dava žmigovec, to je tu, pogledava nazaj, zunanji pas, ker zapeljava, zdaj sva šla skoraj direkt naravnost. Optimalno. To je to. Tu bi mogla prav dobesedno malenkost pretiravati z kretno na volanu, da greva res na zunanji pas, potem pa ven. To je tudi starejše voznike, recimo ta znak. Zdaj, ko mi je šla tu gor, na to cesto, imamo res modri znak. Hitra cesta, ja. To je bila včasih hitra cesta. Zdaj se imenuje cesta rezervirana za določena vozila. Omejitev je pa tukaj, če ne bi bilo nobenega prometnega znaka, 90, ker sva izven naselja. Ta znak ne vpliva na omejitev, odvisno, ki smo naselja ali izven naselja. Hitra cesta pa vemo, ne, je pa nekaj drugega. To je bilo pa prej, ker je bilo tudi s tem znakom določeno. Ker zdaj hitra cesta je pa isti znak kot za avtocesto, samo da je modra barva, ne. Pa še, omejitev je druga, ne? Kaj se hoče doseči s tem znakom, s to cesto, sem gor pa ne smejo iti vozila, tista vozila... Mopedi pa tile, skuterski. Ki ne morajo hitrost razviti več kot 60 km/h. Zanimiva zadeva, so uporaba vozišča s kolesarsko stezo. Dobro, tu je koliko toliko široko, da se lahko vozimo tako, da se srečamo. Pravilna vožnja bi bila tu. Tole. Če pa slučajno nasproti kakšno široko vozilo, se mu moramo umakniti. In jaz temu, kar rečem po domače, takrat se pa mi sposodimo kolesarsko stezo. Se pravi, ne rinemo na kolesarsko stezo, če... Ne smemo, ja. Edino, če bi bil po kolesar gor, pa tako imamo prednost.